V bistvu strojništvo so teh drugih naravoslovnih ved, kot je elektrotehnika, fizika, matematika, v bistvu razlikuje v tem, bi jaz rekla, da strojništvo nekako poveže to vse skupaj v neko uporabno zadevo in mi v bistvu smo tisti, ki znamo to pač aplicirati tako, da so neke oprijemljive zadeve na koncu. No? Strojništvo se mi zdi zelo taka povezana panoga s prakso, ki v bistvu v končni fazi nas zmer zanima, kako se bo nekaj v praksi obnesel, tako da se tudi vse prirečune se prilagodi praksi. Da vidimo, kako se to dejansko obnaša v svetu.